Dame in gospodje, to ti Milan Cempanon nasledi zgodbe v Brezi v Martinovi ulici vre. Namreč sosednji priležni parceli naj bi gradili več stanovanjskih objektov. Eden od njih naj bi imel celo 11 etaž in to je seveda zelo zmotilo stanovalce te nove ulice praktično v našem mestu in tukaj je zdaj zbor stanovalcev. Z mano pa gospa, ki se jo nekako na licu mesta zbrali za govornico, za vse, torej gospa Kajzer, pozdravljeni. Dober dan. Kaj se dogaja? Povejte, kaj vas moti? Ja, kaj, vse je narobe. Čute, mi smo si praktično sami to vse skup gor postavili. In nam je bilo rečeno, tak, tu je travnik, tam je še malo polja, bo pa tak cesta in to je to. Hiše so tipske, tak da verjetno niste sami delali po enem načrtu. Ja, dobro, to je toti, ko je gradil tote bajte, ko je dal načrte. Samo on je nam rekel, tako sem rekla, to je to, tu je polje, tu se lahko špilajo otroci, tu lahko rožice nabirate, tu lahko moj Čarli, to je naš kavapu, se v miru vse je, ne rabite pobirati, to je naravno gnojilo in tako naprej. No, to je bila pozitivna stran nakupa, negativna je pa pač, da nam tak je to gradil, ni zagotovil asfalta, po domače povedano. Tak da mi smo si pol mogli tak sami to zasvatirati, no eni ja, eni pač ne. Te pa smo takrat dali na vago, ne, plus minus, pa smo rekli, dobro, to cestno smo že porihtali in smo kupili, zdaj pa to. Pa tudi ni pošteno, ne, zdaj če gledamo smer proti Brezju, tisti, ki smo bliže po Brežju, smo se zasfaltirali, oni, ko so pa bolj bliže Brezju, tisti pa ne, pa se zdaj po naši vozijo, ne, cesti asfaltirani. Ampak to zdaj ni tema tu, ne, gospa kaj? Dobro, ki imaš deda, povej bistvo. Kaj si zdaj glasno, se bi lahko ti povedal, zdaj si se pa skrivo, notko mič. Moj ded je moja skrb. Ti za sebe reči skrbi, poštara, imaš garderobni omari. No dobro, in kaj zdaj vi predlagate oziroma kaj zahtevate? Ja nič ne predlagamo, ne bojo gradili tu niti 6 kamoli 11 nadstropnih stolpnic. Na koncu bo oni v 9. štoku, da ne reče v 11. ko ima 48 kvadratov skup z kletjo. Meni gleda dol na mojih 300 jurjev, ko jaz svoje telo vlagam not v toti objekt, v toto teraso. Kajzer je dal dnar, tak da ti vlagaš murke samo. Pa kaj je s tabo? Asfalt si reči naredil, pa se ne po mojem vozi. S totim težkim starim avtom. No, samo ampak investitor ima vse uradne papirje. Ja, lahko ima papire, samo nekaj morajo vedeti ljudje. Tu že zdaj imamo tako kanalizacijo, kot na Cipru. Da nas imeš papira, not vreč. Mi vseh totih 22 hiš si v bistvu indijanske signale dajamo, kdaj kjer gre na to ta večjo, ne, potrebo. Ker če gre slučajno 4 naenkrat, dreko črp me čez povre tu. Zdaj pa ti meni povej, kak pri vseh totih tavžen stanovalcih, ko bo tu, kak boš to kontroliral, s kom sem jaz porazumevala, kdaj logim na WC. Tak da, ne bo šlo. Dobro, no, veliko sreče, vam želim, to je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo toti Milan, od krivice do resnice.